Pozdravljeni, namaste. Moje ime je Ana in danes bomo v tem čudovitem okolju spoznali Ujjayi dih. Zelo se upada v bistvu s tem okoljem, k ta dih se imenuje tudi dih oceana ali zmagovalni dih. In je izredna kombinacija, ker nas zelo pomirja, hkrati pa prinaša toploto v predel trebušnih organov, predvsem v področje trebuha. In največkrat se pa uporablja med gibanjem, med asanami in nas nauči v bistvu, kako sinhronizirati dih z gibanjem, kar je za nas odrasle ljudi nekaj najtežjega. Tako da zdaj kar pričnemo. Najprej bomo zaprli oči, položili dlani na kolena, in kar vdihnili skozi nos in izdihnili skozi usta. Kar še dvakrat tak vdih, da se sprostimo, vdih skozi nos in izdih skozi usta. Še enkrat vdih. In izdih skozi usta. Sedaj še vedno zaprtimi očmi. Preprosto opazujemo svoj naravni tok dihanja. Preprosto smo s pozornostjo osredotočeni na svoj naravni dih in izdih. Se pravi, naravnega diha ne usmirjamo, ne kontroliramo. Sedaj pričnemo z vadbo Ujjayi pranajame. Vdihnemo skozi nos. In najprej zopet izdihujemo skozi usta. Kar glasno, glas je slišen. Še enkrat vdih. Izdih skozi usta. Še enkrat vdih. In ha, skozi usta. Lahko si položimo, to je zdaj samo v bistvu predvadba za Ujjayi pranajamo. Lahko si položimo roko, dlan pred usta, vdihnemo skozi nos. In izdih skozi usta, da občutimo toploto na dlani. Lahko si predstavljamo tudi, recimo, kako se zgodi, ko zameglimo ogledalo s svojim dihom. Vdih. To vse počnemo za lažjo predstavo. Tako. Zdaj bomo pa to ponovili z zaprtimi usti. Se pravi, tako kot se izvaja pravilen Ujjayi dih, ta dih oceana, zmagovalni dih, notranji dih. Notranji dih je, ker se zvok zgodi v našem grlu. Se pravi, glas prihaja iznotr, iz predela našega grla. Najbolje je zapreti oči. Se pravi, vdih, zapremo usta.
ta glas ustvarimo z rahlo zaporo grla. Se pravi, se s pozornostjo osredotočimo na ta zadnji del grla, kjer ustvarimo rahlo priporo, rahlo zaporo. Ko se dih ujame ta koridorček, takrat se ustvari ta zvok, ki spominja na smrčanje, na nežno smrčanje. Ni pa potrebno, da se v bistvu trudimo, da je ta dih slišen širši okolici. Recimo, če imamo kakšnega soseda ali pa sosedo zraven, tako kot imam jaz, eno prijetno sosedo tle zraven, tako slišimo pač ena drugo, kako dihamo v džaji, kako se ta zvok širi. Drugač pa ni potrebno, da se trudimo, da ga bi ne vem kdo slišal. Tako. Se pravi, ustvarimo z rahlo zaporo, s priprtim grlom v zadnjem delu. Nekaterim vam bo v pomoč, da v bistvu postavite konico jezika na vrh neba in zaprete usta. Nekaterim bo to odveč. Najbolje je poskusiti več variacij. Tako. Gremo kar naprej. Zapremo oči, se pravi, če želite, postavite konico jezika na vrh neba. Zaprte oči, čim bolj sproščen, predel čeljusti, glave, vratu. Pravi pozornost imamo ves čas usmerjeno na to, kako vdih, se pravi dih, zrak potuje iz ust, v bistvu iz nosu, kako prodre skozi nosnice in kako se potem ujame v tem zadnjem delu grla. Ko si to predstavljamo, tudi dih lažje izvedemo. Kako se ujame v tem zadnjem predelu grla, kjer se grlo zoži in se zaradi tega v bistvu spremeni zvok. In to ustvari ujjayi dih. Tako. Je pa zelo priporočeno ga izvajati, ker res zelo, zelo umirja živčni sistem. Krasen je pred mogoče kakšnimi izpiti, pred sestanki, pred intervjuji. Neverjetno umirjeni se počutimo po njem. In posebej dobra kombinacija je, ker hkrati, ker ponavadi dihanje, ki umirja hladitelo, ujjayi dih pa ne, nasprotno. Prinaša toploto v predel trebuha, tako da nas prijetno ogreje. Tako. Zelo je koristen tudi pri različnih ščitničnih obolenjih in pač, kot sem že omenila, o teh napetostih. Te so največje koristi, ki jih ponuja. Tako da gremo še ene par krogov, vdihnemo. Zelo dobro je, če imate v bistvu tak blagoslov, kot ga imamo mi dve, da smo v bistvu da imamo v ozadju morje, ki valovi,
kar ni za manj imenovan dih oceana. Ker, ko zares prisluhnete temu našemu notranjemu dihu, v bistvu zaslišimo, kako valovi pridejo ob obalo, se pravi, kako dih pridnese in kako val odhaja, kako dih odnese. In prav ta zvok, ta sinhronizacija nam umiri naš precej zaposlen um. Tako. In velika je umetnost je, da ta dih lahko združimo z gibanjem, kar bomo naredili v nadaljevanju, kjer bomo dih združili za san. Stojimo v tadasani, stopala so v širini kolka, v kolena, nežno pokrčena. Smirimo trtico v podlago, rebra navznotar. Dlani pripeljemo dlan ob dlan pred srce, anđeli mudra. Vdih. Izdih. Še vdih. Pletemo prste rok nad sabo, notranjo z dlani proti stropu, se pretegnemo visoko navzgor, obrnemo, zasučemo tipce na levo, rahno dvignemo levo peto, vdihnemo, zopet vdihnemo, dvignemo desno peto od podlage. Za par centimetrov, izdih, pridemo v center, razpustimo roke. Sedaj med samimi asanami skušamo gibanje vključiti punjabi dih, ki smo se ga preučili. Tako da ga upravljamo v bistvu, če gre z zaprtimi usti in skozi nosnico. Izdih, razpremo roke. V zasuk, v levo stran. Kar dihamo. Vdih, roke v zrak, pridemo v center. Vdih, v levo. Kolke ostane oči bolj na polnje. Vdih, roke v zrak in izdih pred srce. Se umirimo in te v umirjenem stanju ponovimo ujjayi dih pri sebi. Premo oči, razpremo dlani, vdih, še enkrat dvignemo roke v zrak, držimo na široko. Kot da bi veliko žogo držali v dlaneh. Kar dihamo. Ustvarjamo ta notranji dih z rahlo zaporo od grla. Dlani priključimo, oziroma damo dlan ob dlan. Izdih, odhajamo navzdol v položaj pretnje. Stopimo malce širše. Se poravnamo do sredine, iztegnemo hrbtenico, iztegnemo kolena, izdih, spustimo navzdol. Vdih, razpremo dlani, jih dvignemo proti nebu, široko zopet držimo to navidezno žogo, izdih, dlan ob dlan pred srce. V
in zopet nadaljujemo. Razpremo dlani, dvignemo v zrak, dlan ob dlan, spustimo navzdol. Desno nogo nazaj. Položimo koleno na podlago. Se čvrsto prizemljimo. Koleno nad gležnjem. Obe stopali sta stabilni. Prednje in zadnje. Počasi dvignemo roke od podlage. In sploh v teh ravnotežnih položajih, ki so že po naravi malce težji, uporabimo ta zmagovalni vir. Zapremo usta, že predemo v obročili roke in začnemo z dihanjem. Na ta način se umirimo in bo položaj lažji. In sedaj se zasučemo v desno. Dvignemo roke in naredimo zasuk v desno. Dvignemo roke v višino ramen. In se zasukamo v desno. Z dihom vzdržujemo lahkoten, stabilen položaj. Izdih, roke spustimo. Položimo na podlago. Sprostimo prednjo nogo, tako da odlepimo prste od podlage. Zadnjico odpeljemo nazaj. Odpeljemo nazaj v izpadni korak. Položimo dlani na podlago. Vdihamo prste, zadnje noge. Nogo iztegnemo in priključimo levo v desko. Uložimo kolena na podlago. Dvignemo prste nog od tal in se spustimo počasi navzdol za položaj kobre. Čelo položimo na podlago, zaokrožimo z rameni in se dvignemo v kobro. Spustimo čelo navzdol. Še enkrat zaokrožimo z rameni, se dvignemo v kobro in spustimo čelo navzdol. S pomočjo rok trebušnega centra gremo na vse štiri, razširimo kolena do roba podlage, talca na nogah sta skupaj in v tem položaju pričnemo z gibanjem v mački. Kar zopet uporabimo ujjayi dih. Se pravi, ko spustimo hrbtenico navzdol, odpremo prsni koš, brada navzgor. Ko glavo spustimo, naredimo okroglo hrbtenico, pogled proti popku. Se mu morda malce zaustavimo v določenem položaju. Vključimo tudi roke, boke. Se počutimo tako kot voda. Tako kot zvok tega našega notranjega dihanja. Trebušček, odpremo prsni koš,
brado rahlo privzdignemo. Ne to glavo spustimo, okrogla hrbtenica. Pridemo v neutralni položaj. Kolena zvrčijo polko. Spodvihamo prste na nogah in se dvignemo v strešico. V strešici dvigujemo zadnjico visoko v zrak. Se povstemo na prste rok. Odpremo prsni koš, da skušamo približati podlagi. In začnemo z nežnim gazanjem. Zmerično pritiskamo. Levo in desno peto. Dvignemo desno nogo s podlage, pokrčimo koleno, desno nogo naprej, spustimo levo koleno navzdol, narez na podlago. In tako kot prej, naredimo vse, da bo naš položaj, že preden dvignemo roke od podlage, čvrst, stabilen. Razpremo prste na stopalu, celotno stopalo je prizemljeno ob podlago. Dvignemo roke navzgor in kar vključimo ujjayi dih. Razpremo roke in se zasučemo v levo. Roki sta nekje v višini ramen. Prednje koleno ne odpotuje z nami na desno, ampak ostaja naprej usmireno proti prstom na nogo. Nadaljujemo zopet. Dvignemo roke in se zasučemo v desno. Dvignemo zopet v center, spustimo roke vzdol. Odlepimo prste prednje noge od podlage in zadnjico odpotujemo nazaj. Da se je taka lepa pot. Dvihamo prste zadnje noge, nogo dvignemo, iztegnemo, se odrinemo in pridemo v položaj predklon. Stopimo v širino kolkov, kar obilno pokrčimo kolena in trup spustimo navzdol, položimo roke v gibko molca in se pozibamo levo desno, glava, vrat sproščena. Roki spustimo, se poravnamo do sredine. Spustimo tudi navzdol, razširimo roke, dvignemo proti nebu in izdih spustimo pred srce. Nadaljujemo, zopet roke proti nebu, razširimo, zopet držimo to žogo, pogled proti njej. Izdih po sredini, spustimo navzdol. Do sredine. Še enkrat. Skušamo sinhronizirati dih z gibanjem. Še zadnjič, do sredine. Se pripravimo za izpadni korak. Stopimo tokrat z levo nogo nazaj.
ostanemo kar visoko. Položimo zadnje stopalo pod kot 45 stopinj, prednje gre po sredini, se pravi seka sredino zadnjega stopala. In nadaljujemo v položaj bojevnika 2. Se dvignemo navzgor. Kolka gledata proti stranskemu delu blazine. Koleno usmerimo proti mezinčku prednje noge, dvignemo roke v višino ramen in pogledamo čez prste prednje dlani. Mogoče razširimo malce razkorak. In posebej za položaj bojevnika 2 je ujjayi dih zelo primeren, ker tu je v bistvu tak stabilen, kar težak položaj. In ujjayi dih nam pomaga, da postane položaj bojevnika 2 bolj lahkoten, bolj sproščen. Takrat je tudi naše telo bolj pretočno. Se pravi, ga ne ustvarjamo napetosti s položajem. Odpremo prsni koš. Izdih. Roke spustimo. Priključimo desno nogo. Položaj deske. In sedaj, ali spustimo kolena na podlago in odidemo v kobro, ali pa se pozibamo malce naprej nazaj in spustimo navzdol in odidemo v višjo različico kobre. Se pravi, se opiramo na naše dlani. Nežno obračamo glavo levo desno. Nadaljujemo v strešico. Dvignemo sedaj levo nogo od podlage, jo pokrčimo, pripeljemo naprej, visoki spadni korak in se pomaknemo v položaj za bojevnika 2. Počasi se dvignemo navzgor. Z rokami pomagamo in usmerimo kolka stranski del blazine. Podaljšamo malce razkorak. Dvignemo roke v višino ramen, spustimo koleno nad dlažen. Obe nogi sta stabilni, teža je prerazporejena. Vsuk. Pogled usmerimo čez prste. Daten izziv, morda zapremo oči in seveda uporabimo ujjayi dih. In opazimo oziroma skušamo zaznati, kako nam ta dih pomaga ohranjati bolj miren, bolj sproščen položaj. Drugače zelo suverenega, zelo suverene asane. Stih, roke spustimo, tudi skoraj pri koncu, obrnemo naprej, krčimo zadnje koleno, se odrinemo v sproščujoči predklon. Razširimo noge, usmerimo
dol, gremo v jogijski počep, položimo dlani skupaj, komolce upremo ob kolena. Gledamo naprej. Se pravi, komolce tiščimo ob kolena, navzven in hkrati noge oziroma kolena tiščimo proti komolcem. Ustvarimo tak nežen upor. Čutimo olajšanje v ledvenem predelu, ki se odpre. Naredimo za konec še en tak preprost zasuk, dvignemo roke v zrak, vdih in z izdihom odidemo v levo stran, položimo desno dlan na levo koleno, leva roka za nami, vdih se podaljšamo, trtica navzgor in izdih odhajamo v tak nežen, rahel zasuk. Podaljšamo in zasučemo v desno. Se odvijamo v našo sredino. Položimo dlan ob dlan srce. Namaste. Hvala. To je bil ta kratek flow z dihanjem in gibanjem. Upam, da ste uživali.